Petčlansko strokovno komisijo je tokrat s svojim kosmatim okrasjem osvojil Ljubljančan Martin Kavšek, ki je tako postal letošnji mister brade. Najdaljša kosmata okrasja so tokrat namerili Janezu Rozmanu iz Begun. Ima kar 42 cm dolgo brado. Moram reči s ponosom, da sodelujem že kar nekaj let in da sem bil praktično trikrat mister brade v Mokronogu in seveda danes sem ponosen za najdaljšo brado. Res, da je ta brada zdaj stara 4,5 leta. Prej sem pa imel še daljšo.